Srinjka Krvnika. Bom vprašal, koliko sem vprašal prej pri drugem društvu. Je še kaj placa za koga? Placa je vedno, ne? Ampak rabimo v obočin, če je kdo pripravljen, stari. Da se vprašal, zelo apeliram, ne? Rabimo trenerje, da bo vse zelo se zavirat. Tako da, ljudstvo, pridružite se nam starejši izkušen, tam je sneh nekaj videl, ne? Mojih kolegov. Bravo, Bučko Ben, Bučko Ben.